Nekaj minut pred 14. uro se je na sedežu Mercatorja zaključila 15. redna skupščina delničarjev. Mali delničarji so dosegli pomemben mejnik v poslovanju družbe, saj bo odslej v nadzornem svetu podjetja njihove interese zastopal predstavnik VZMD magister Kristjan Verbič. Po presenetljivo mirni skupščini je v 10. nadstropju Mercatorjeve stolpnice potekala novinarska konferenca, kjer je na vprašanje odgovarjal predsednik uprave Žiga Debeljak. 15. redna skupščina delniške družbe Mercator se je danes uspešno zaključila. Popolnoma vsi predlagani sklepi so bili za veliko večino tudi sprejeti in noben delničar ni napovedal nikakršne spodbojne tožbe k nobenemu od sprejetih sklepov. Mercator bo svojim delničarjem letos izplačal 4,50 evra dividende na delnico, kar je v skladu za srednjeročno dividendno politiko in za 6% več, kot so bile dividende v lanskem letu. Izvoljeni so bili le 4 predstavniki kapitala v nadzorni svet. Zakaj? V skladu z Mercatorjevim statutom ima nadzorni svet do 12 članov, pri čemer jih polovica vedno pripada predstavnikom kapitala, polovica pa predstavnikom delavcev. Število članov v nadzornem svetu pa določi skupščina s svojim sklepom. Danes je skupščina določila, da nadzorni svet sestavlja 8 članov, od tega so bili določeni in izvoljeni 4 člani, ki bodo zastopali kapital v prihodnjih 4 letih, prav tako pa je svet delavcev družbe že tudi izvolil 4 predstavnike, ki bodo zastopali delavce v prihodnjih 4 letih. Kadarkoli pa je mogoče na skupščini število članov nadzornega sveta razširiti na bodisi 10 ali 12 članov in doimenovati 2 manjkajoča člana. Predsednik uprave in prvi nadzornik Mercatorja pa sta o malih delničarjih v nadzornem svetu povedala. Naš interes je, da mali delničarji, glede na to, da jih imamo 17 tisoč, v čim večjem številu aktivno sodelujejo na vsaki skupščini. Kolikor vem, je vse slovensko združenje malih delničarjev zbralo približno 2500 glasov malih delničarjev in kar je predstavljalo približno 3% lastniškega kapitala. Tako Debeljak, kaj pa o izvolitvi meni prvi nadzornik? Mercator ima praktično, lahko rečemo, v tej strukturi 17 tisoč malih delničarjev, tako da se mi to zdi primerno. Predsedniku Vseslovenskega združenja malih delničarjev pa se zdi zaupana mu vloga bistveno pomembnejša. To je predvsem velika odgovornost in iz tega naslova razumem svojo vlogo v tem nadzornem svetu na način velike odgovornosti, tudi vezano na Vseslovensko združenje malih delničarjev, ki si praktično 4 leta prizadeva tudi po tej plati doseči to, da se vključijo tudi mali delničarji, doslej praviloma izigravani v soupravljanje družb, v možnost nadzora nad družbami. Očitno je, da smo z vztrajnostjo in z argumenti pri tem uspeli in računam na to, da se bo s tem kultura upravljanja v Republiki Sloveniji izboljšala. Po 4 letih od ustanovitve imajo mali delničarji predstavnike v nadzornih svetih nekaterih največjih slovenskih družb. Gre za uresničevanje zastavljene vizije združenja ali česa drugega. Če omenim še vedno sicer odprto in neregistrirano vprašanje vezano na pivovarno Laško in tamkajšnjih 2 nadzornikov, če omenim pri tem Novo kreditno banko Maribor in zdaj primer Mercatorja, se dejansko obrestuje in potrjuje to, da tisto, čemur ni pred 4 leti, ko smo ustanavljali združenje, praktično nihče verjel, da je to vendarle bilo realno in da je trud, ki smo ga v to vlagali, obrodil sadove. Lahko zagotovim le, da bomo izpolnili pričakovanja in zaupanje, ki so nam ga mali delničarji namenili, kajti brez njih seveda ne bi bilo možno doseči takih rezultatov.